Pozdravljeni. Danes bomo nekaj minut posvetili zanimivemu, pestremu, a tudi tragičnemu življenju Jochena Rinda, enega izmed najbolj prepoznavnih voznikov druge polovice 60-ih let prejšnjega stoletja. Življenje Jochena Rinda je bilo izjemno kompleksno in tragično že od samega začetka. Namreč, rodil se je v Nemčiji premožni družini tam sredi druge svetovne vojne leta 1942. A kaj ko star približno 15 mesecev je izgubil mater in očeta zaradi zavezniškega bombardiranja. Zanj so začeli skrbeti stari starši po materini strani v nam bližnjem Gradcu v Avstriji. In že tu se vidi prvo kompleksnost v vezi z njegovim življenjem. Namreč Jochen Rind za časa svojega življenja se nikoli ni odrekel nemškemu državljanstvu. A v svetu motošporta je zmeraj nastopal z avstrijsko licenco. A kot mladenič je bil izjemno divji. Imamo pričevanje njegovega tovariša pri vseh teh norostih nam dobro znanega Helmuta Marka. In moram priznati, da sem z velikim veseljem prebiral te anekdote, kajti mladega in navihanega Helmuta si nisem predstavljal takega. Namreč povedal je, da edini dve stvari, kateri sta zanimali tako Helmuta kot Jochena v tistih najstniških letih, so bile mopedi in dekleta. Nista izpustila nobene priložnosti, da ne bi prirejala kakih divjih zabav in Helmut je priznal, da Jochen Rind je zmeraj sabo pripeljal najlepša dekleta. To se je videlo tudi v kasnejših letih, ko se je poročil z finsko lepotico Nino Linkom, znano kot Nino Rind, supermodel tiste dobe. A vrnimo se k Helmutu Marku in Jochenu Rindu. Kajti to, da sta se skozi zabavala in veseljačila, je pomenilo, da za akademske stvari sta bila bolj šibka. Zato so ju upisali na posebno šolo v Avstriji, kjer so skrbeli za te premožne otroke, katerih pač učenje ni zanimalo. In tu se je zgodilo marsikaj zanimivega, od tega, da je bil tudi Niki Lauda upisan na to šolo, a o tem kdaj drugič, do tega, kako so začeli sploh voziti avtomobil. Namreč na smučanju si je Jochen Rind hudo zlomil nogo. To je pustilo tudi posledice, namreč tista noga naj bi bila potem 4 cm krajša, a dedek Jochena Rinda je poskrbel zanj tako, da je nekako pripravil mu Volkswagen hrošča ter šoferja, kateri naj bi ga peljal od šole pač do tam, kjer je imel sobo. To je trajalo približno 3 dni. Nato je Jochen Rind prepričal svojega dedka, da ima sošolca z vozniškim izpitom, kateri ga bo z veseljem vozil naokrog in da je raje prihranijo tisti denar. Seveda, prepričal je ubogega dedka in zgodilo se je tisto, kar je povedal Helmut Marko. Namreč, verjetno kdo od njihovih sošolcev je res imel vozniški izpit. Ampak tista dva kalibra, katera sta vozila Volkswagen hrošča, takrat ga zagotovo nista imela. Ni povedal, kdo sta bila tista dva, a vsak izmed nas si lahko to predstavlja. Zgodilo se je proti koncu šolanja nekaj nepredvidljivega, namreč tistemu inštitutu so pobrali akreditacijo, kajti zgleda, da so te zaključne izpite malce preveč nalahko dajali tem bogatim dedičem. In tako Helmut Marko kot Jochen Rind sta gladko pogrnila, ko je treba bilo to njihovo znanje pokazati pred neko zunanjo komisijo. In tisti dan, ko se je to zgodilo, sta se usedla v avto Jochena Rinda, takrat je bila to Simka po pričevanju Helmuta Marka in odšla sta v Nürburgring gledati dirke. Prespala sta v avtu in zjutraj sta se zbudila ob rohnjenju motorjev. In takrat Jochen Rind se je odločil, kaj hoče postati v življenju. Helmut Marko ni imel te sreče, moral je doštudirati na željo očeta, a tudi on kasneje je sledil svojemu prijatelju in vzorniku.
A Jochen Drint je pustil praktično šolanje in začnel takoj v tistih nižjih kategorijah. Sicer bil je premožen in to si je lahko tudi privoščil. Ker hitro se je uspenjal po tistih lestvicah, poznal izjemno znan na primer v Formuli 2, kjer je nekoč kot praktično neznan Avstrijec premagal celo znanega Grahama Hilla. Prvo dirko v Formuli 1 je odpeljal leta 1964 v Veliki nagradi Avstrije, ko je najel bolid pri ekipi Roba Walkerja. A že naslednje leto je podpisal 3-letno pogodbo za ekipo Cooper. Sicer to ni bil več tisti Cooper iz konca 50-ih let, ampak vseeno v prvi sezoni je imel za moštvenega kolega Brivsa McLarena. In tu v prvi svoji sezoni je praktično tudi doživel eno izmed velikih revolucij takratne Formule 1. Leta 1965 je bilo konec ere 1500 kubičnih atmosferskih motorjev v Formuli 1. In pri ekipi Cooper so se odpovedali znanim Coventry Climaxom ter jih nadomestili z 9 let starimi Maserati V12. Seveda, Jochen Rindt je tudi zamenjal moštvenega kolega, Brivs McLaren je odšel po svoje, čeprav sta ostala v močnih prijateljskih vezeh, sredi sezone se mu je pridružil John Surtees v ekipi Cooper. Rezultati sicer niso bili na nivoju tistega, kar ljubijo razni ljubitelji statistik, a Jochen Rindt je že takrat postal znan med navdušenci Formule 1 zaradi svojega izjemno atraktivnega stila vožnje. Namreč bil je eden izmed prvih voznikov, kateri so drseli z vsemi 4 kolesi skozi ovinek. In zato ga je publika izjemno cenila. Po letu 1967, kjer ni bilo resno pretiranih uspehov tudi zaradi zanesljivosti, je zamenjal ekipo. Šel je v Brabham. Tam je bil drugi voznik za Sir Jackom Brabhamom in kazalo je, da bo končno imel spodoben bolid. A tista era, ko je prevladoval znani motor Repko, se je končala v prejšnji sezoni. Ford DFV so bili tisti motori, kateri so prinašali zmage, zato je po enem letu Jochen Rindt bil pripravljen zopet zamenjati ekipo. In tokrat praktično na svet svojega prijatelja, malodane menadžerja Bernija Ecclestona je izbral Lotus. Takrat tehnološko najbolj napredno, ampak tudi najbolj ekstremno ekipo. Na začetku je imel Jochen Rindt kar nekaj pomislekov glede svoje izbire ekipe, namreč pri Lotusu so bili tehnološko napredni, hitri, a njihovi bolidi so bili zmeraj tako ekstremni, da bi lahko rekli, da so bili nevarni. To se je pokazalo že na drugi dirki sezone 1969. Namreč takrat na začetku aerodinamika je bila še v povojih. Profile so začeli nameščati na bolide Formule 1 šele leto poprej. In takrat je bilo še dovoljeno jih montirati na tanke nosilce, bistveno više, kot smo jih lahko danes nekako navajeni. In na Veliki nagradi Španije se je zgodilo nekaj, kar z današnjega zornega kota je izjemno zanimivo. Namreč nosilci tistih profilov, kateri so bili na višini tam okrog 2 metrov, so najprej popustili na bolidu Grahama Hilla. Ta je obvladal svoj poškodovani Lotus in ga parkiral ob progi. A nekaj časa zatem se je isto zgodilo na bolidu Jochena Rindta in na istem mestu. Ta je priletel v parkiran bolid Grahama Hilla. Sam jo je odnesel sorazmerno po ceni. Vidno je, da je imel zlomljen nos, a imel je tudi pretres možganov in še nekaj časa je čutil posledice tistega trka. 2 obcestna delavca, katera sta skrbela za varnost, sta bila bistveno bolj poškodovana, eden je po virih celo zgubil oko. A vseeno iz bolnišnice je Jochen Rindt napisal Colinu Chapmanu protestno pismo, katero se je ohranilo do danes. In v tem pismu je izrazil željo, da bi lahko bolidi ekipe Lotus bili
malce bolj varni, malce bolj trdni in bi vse eno zmagali z veliko prednostjo, a vozniki bi se počutili bolje. In zanimivo z te fotografije, ki vidite Jochena Rinda v bolnišnici, je tudi to, da vidimo njegovo zapestno uro. Namreč danes je znano to, da pokrovitelji dajo vozniku pač tisto zadevo, ki jo hočejo reklamirati. To, kar vidite na zapestju Jochena Rinda, je njegova osebna izbira. In med zbiratelji. Ura Hoyer Autavia, referenca 2446H, je znana pod imenom Jochen Rind. Tako znamenito jo je naredil prav on. A vrnimo se na progo. Ta zaskrbljenost Jochena Rinda glede krhkosti lotusov se je razblinila v drugi polovici sezone. Na veliki nagradi Združenih držav v Watkins Glenu je celo dosegel svojo prvo zmago. In nekako se je potolažil, kajti končno je začel kazati tisti svoj talent tudi z rezultati, ne samo s predstavami na progi. Zato je leto 1970 začel kar z velikimi upi. In praktično njegova življenjska dirka je bila tista v Monaku leta 1970, kjer znani Lotus 72 še ni bil zrel za dirke, zato je Jochen Rindt jo nekako začel na tisti stari 49-tici, zanesljivi, krhki, a preizkušeni. In prav tu na teh ulicah Monaka je pokazal, kako je divji njegov stil vožnje, ko je v zadnji polovici dirke pač vozil kot v transu, iz kroga v krog je izboljševal rekord proge. Na koncu je dirko zmagal, na presenečenje vseh, in ko so ga vprašali, kako se počuti, ko je vozil toliko krogov nad mejami svojih sposobnosti, je on odgovoril pač enostavno, nikoli nisem vozil pod mejo mojih sposobnosti. V nadaljevanju sezone so pri ekipi Lotus spravili zanesljivost modela 72 do take stopnje, da je lahko Jochen Rindt pokazal svoje mojstrstvo tudi na dirkah za svetovno prvenstvo. Bil je izjemno uspešen, namreč zmagal je vse dirke, katere je pripeljal do konca. A zavedal se je nekega dejstva, da je imel veliko sreče in strah ga je bilo pomalen, kaj se bo zgodilo, ko mu bo sreča obrnila hrbet. Namreč že na začetku tistega leta je dobil izjemno hudo opozorilo. Umrl je njegov dober prijatelj Bruce McLaren. Drugo opozorilo je sledilo na veliki nagradi Nizozemske, kjer je zgorel Pierre Courage. Namreč s Pierrom Couragem so bili maldane družinski prijatelji in njegova žena Nina mu je zamerila, da je zmagal v dirko, v kateri je umrl njegov prijatelj. In Jochen Rindt je začel razmišljati o tem, da bi se upokojil, da bi začel se ukvarjati s prodajo športnih oblačil oziroma nadaljevati tisti družinski posel v začimbah. In to naj bi naredil po koncu leta 1970. Prvo bi rad postal svetovni prvak Formule 1. In takrat je prišla velika nagrada Italije. Točneje kvalifikacija za veliko nagrado Italije. 5. septembra 1970. Na progi v Monzi so bili pri Ferrariju bistveno bolj konkurenčni kot pri Lotusu. Tiste dolge ravnine niso zahtevale toliko aerodinamičnega oprema, zato so se pri Lotusu odločili za nekam radikalno rešitev. Vzeli so žago in odžagali aerodinamične profile. Takrat je bil moštveni kolega Jochena Rinda pri Lotusu Ken Miles, znan iz tistega filma o Fordu in Ferrariju. In povedal je, da tak Lotus 72 enostavno ni hotel iti naravnost. No, Jochen Rindt ni bil takega mnenja. In viri pravijo, da je bil sposoben na ravninah doseči 800 obratov motorja več na minuto kot Ken Miles. Pomeni, da je obvladal tisti bolid, čeprav je bil nestabilen. Zgodilo se je nekaj nepričakovanega. Na vhodu v ovinek paraboliko, ki je enostavno na zaviranju odneslo levo ven iz proge proti zunanjemu delu ovinka, kjer se je njegov Lotus raztreščil ob zaščitno ograjo.
seveda ni bilo nobenih možnosti, da bi preživel tisti trk, čeprav uradno je umrl med transportom v bolnišnico. Če pogledamo ostanke njegove razbitine, nam je jasno, da iz tiste situacije se nihče ni mogel rešiti. Pri Ferrariju so s Jackiem Xom sicer skušali oduzeti tisto fantastično prednost, ki jo je imel Jochen Rindt in postati svetovni prvaki, a do konca sezone jim ni uspelo. Nina Rindt je prevzela tisto nagrado za svetovnega prvaka po koncu sezone in Jochen je postal prvi in upam edini svetovni prvak Formule 1, kateri ni mogel uživati v svoji zmagi. Ostal je zapisan v zgodovini kot eden izmed največjih, najbolj popularnih in najbolj karizmatičnih osebnosti, kar smo jih videli v Formuli 1. Nek simbol tistih nevarnih, a vse eno, strastnih let Formule 1, ko so se stvari spreminjale tako hitro, da jim še danes malce težko sledimo. To je bila na kratko življenjska zgodba Jochena Rindta. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.